Slovenec biti. Slovensko ljubiti je pravzaprav nerazložljiva stvar, ker je to stvar srca in biti. Slovenec biti ni drugega, kakor slovensko misliti, slovensko peti in govoriti. Slovensko ljubiti, pa srcem čutiti slovenski svet, hiše, gozdove, polja, ljudi, tako čutiti, da ne moreš brez njih. Pa to ni tako, kakor jesti in piti. Ne moreš preveč ne ljubiti, ne biti. Sporočilo pesmi Slovenec biti je, da je treba s vsem srcem čutiti slovenski svet. Prav slovenska beseda in kultura nam to v polni meri omogočata in dokazujeta naš obstoj kljub večstoletnemu pritisku večjih narodov. Slovenstvo se je ohranilo na oporu redkih posameznikov, ki so bili za svobodo pripravljeni tvegati svoj eksistencialni obstoj, pa tudi življenje. Prisrčno vas pozdravljam, drage profesorice in profesori, dijakinje in dijaki na že tradicionalni prireditvi Gimnazije Celje Center, ta veseli dan kulture. Lepo povabljeni, da tudi letos prisluhnete dijakinjam in dijakom, ki smo razprli krila umetniškega navdiha in ustvarjalnosti ter pripravili kratek kulturni program. Živi naj si narodi, ki hrepeni dočakat dan, da koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrag le sosed bo mejak. Da rojak prost bo vsak, ne vrag le sosed bo, ne vrag le sosed bo mejak. Sedma kitica slovenske himne prinaša temeljno sporočilo Prešernove poezije o svobodi, enakosti in bratstvu. Teh troje načel sestavlja vrednostno središče Prešernovih pesmi od najbolj zgodnjih do zadnjih pred smrtjo. Prvo in temeljno med njimi je za Prešerna svoboda. Ta mu ne pomeni samo svobode posameznika v njegovi naključni in prigodni posebnosti, ampak ga vidi vključenega v nadosedno skupnost. Tu je ideja svobode predstavljena v dvojni luči, kot poziv k bojevitemu odporu in kot povabilo k miroljubnemu sožitju. Odpor in sožitje. S to idejo nas danes, kot se zdi, nagovarja bolj kot kadarkoli prej. Družbena klima kliče k odporu proti vsemu, kar nas oddaljuje od že pridobljenih pravic in svoboščin, kar poglablja razlike in neenakosti in širi nestrpnost in nasilje ter razdeljenost. Zdi se, da smo zašli skupne poti, ki nas je kot narod vselej povezovala. V tej krizi smo, bolj kot kdajkoli, ne samo razcepljeni, razdeljeni, temveč nezmožni sobivanja v sožitju in prijaznosti. Preplavljeni smo z individualnim egoizmom, zaverovanjem v svoj prav, svoje mnenje, neomajno svobodno voljo, pogosto brez prevzemanja odgovornosti in dolžnosti. To je jasno, beseda ni konj. Človek reče eno, misli na drugo, pa se sliši čisto drugače. Dam besedo, častna beseda. Naj me strela udari, če ni res. Če morda ni, nisem jaz kriv. Kaj me boste za besedo prijemali? Kje imate dokaze? Kje je kaj napisano? To so samo besede. Na besede ne dam nič. Ne boste na eni besedi jahali, jahajte na konju. V imeni konja jaz vam besedo. Prav.
Ptice vedo, kam jih nese perut, in žita vedo, čemu zorijo. In trave in veje se nemirno zganejo, ko sape večerne zadišijo. Ptice vedo in trave vedo, jaz pa ne vem čemu. Že dolgo srce ničesar več ne pričakuje. Že dolgo so mu vse poti enako znane in tuje. Kar tako, križem rok, ob vogalu vsega slonim. Premišljam let ptic, grenak se vetra dotikam, ki po žitu diši. Komaj slišno, že skozi me zemlja zvoni. Pod popoldanskimi oblaki zavzdihne, znojna pokrajina. Leno morje je pozabilo 1000 imen prihodnosti, veter je legel k nogam cipres in ti ne verjameš več, ko bleda usta neke zvezde šepetajo skozi spomin z tihe svetlobe. Čakaš in gledaš, kako se pripravlja večer na zadnjo besedo. Najne mlade oči vidijo svet, ki ga ni, kjer zvezde na nebu ljubezni žarijo le za mlade oči. Ko me pogledaš v oči, v ognju neskončnem telo zažari. Šla sva obiskat tišino. Samo malo sva se oddaljila vsak od sebe in zabredla z roko v roki med visoke trave ugaslega poletja. Kako je kras zdaj velik, si veselo zaplesala in zarisala okoli naju razmetano obzorje nizkih gričev. In ti, kako si majhen tej tišini, si se zasmejala z glasom lastovke nad nama. Kot je zapisal že Platon, mnenje je najnižja oblika človeškega znanja. Ne potrebuje dejstev, nerazumevanja. Najvišja oblika znanja je empatija. Ta zahteva utišanje ega in bivanje v svetu drugih. Zahteva izvorno razumevanje takšno,
ki presega površinskost zagledanosti vase. Sobivanje, ki je tudi slogan današnjega leta naše šole, pa zahteva od nas močan občutek za drugega, zmožnost vživljanja in razumevanja drugega in je tesno povezano z empatijo. Prav zato smo tudi letošnjo prireditev namenili sobivanju kot eni izmed temeljnih vrednot naše prihodnosti. Za bivanje v sožitju, medsebojni dobrohotnosti in dobronamernosti, tako v naših mikrookoljih kot tudi v širši družbi, smo soodgovorni vsi. Predvsem pa se ta začenja pri nas samih. V tem življenju kot posamezniki namreč ne zmoremo sami. Zavedati se je treba, da zmoremo sobivati z drugimi vse raznolikosti in različnosti. Za drugega in z drugimi. Za lepši svet. Če ne bom probal, nikoli ne bom vedel, do nje bom stopil in preveril. Če ona bi z mano, na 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 na. Če ona bi z mano, na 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 na. Jaz pridem, ti pomežiknem, na hit se ne slinam, ker sem zmer strikten tip. Yeah, nikoli ne cviknem, ti si viktem, pricem, da te vdihnem, kačik mislim. Se približam pa kisnem, pustim svoj vtistan, kjer sem pristan, brihtan, zmer zrihtam pa fit, peva gor z liftom, njih sem že sit, baby. Greva se v ritmu topit, neki zapit, neki skadit, veš da, zgledaš te oblekci, da šet plešva, nobena ju ne more ulovit, niti sledit, neka napadava ritme, pravaš, da bi rada, da te še enkrat uščipnem, da vidiš, če so tele sanje resnične. Prav poezija, ki jo danes slišite in je del antologije slovenske poezije 20. stoletja, naj nam za hip odvrne pogled od navidezno brezperspektivne situacije, v kateri smo se znašli. Čeprav se morda zdi, kot je zapisal Ciril Zlobec v pesmi posvečeni svojih hčeri Vari, da nam življenje sproti ruši razloge za vero v dobro, ti zagotovo obstajajo. Ko tonemo v temo, v obup, se nam na temnem nebu v duši, kot severnica v kažji pot prižgo. Preveč teme se v nas je usedlo z leti, prekrilo naš otroški kam in kot. Samo nazaj je treba se ozreti, do svojih bosih nog spet najti pot. Razlogi so, čeprav oko morda jih več ne ozre, ne ujame več uho, čeprav ob njih srce od lepih sanj utrujeno nič več ne ostrepeta. Razlogi za življenje so, celo ko je življenja v nas vse manj in manj. Četudi se pogosto zdi, da življenja vse manj in manj, vsaj tistega, ki smo ga bili vajeni, je popavčevsko treba živeti, zmeraj do kraja, preživeti, začeti s kraja. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice
Vem, da te ljubim, ker me tvoje veselje veseli, ker me tvoja žalost žalosti, ker me tvoja bolečina boli, ker sem lep od tvoje lepote, ker sem dober od tvoje dobrote. In vem, da me ljubiš ti. Zajtrkujem v urejenem naročju. Tako je prav, tako je spodobno, tako je najprimirneje. Vse dobro tesni. Tesnijo čuti, tesnijo besede, tesnijo vrata in okna. Ti v flanelasti srajci, jaz nasproti tebe. Pesek na jugu, kaktusi na jugu. In kaj za to? Pojedla sem zadnji grižljaj, ugasil si cigareto, gledam dim, gledaš moja usta. Ti v flanelasti srajci, jaz nasproti tebe. In kaj za to? Tako počasi, tako hitro, tako zavedno. And I love you so. The people ask me how I've lived till now. I tell them I don't know. I guess they understand how lonely life has been. Life begin again the day you took my hand. And yes, I know how lonely life can be. The shadows follow me, and the night won't set me free. But I won't let the evening get me down. Now that you're around with me. And you love me too. Your thoughts were just for me. You set my spirit free. I'm happy that you do. The book of life is breath, and once the page is read, all but life is dead. That is my belief. And yes, I know how lonely life can be. The shadows follow me, and the night won't set me free. But I won't let the evening get me down. Now that you're around me. Cirkus. Galerija. Prostor številka 461. Kolombina se slači. Vsi gledajo. Nihče ne vidi, da se drži na zobeh. Dviga se, že pod šotorom. Drzne opaske. Sramoten smeh. Zdaj opusti zadnjo tančico. Oni jo gledajo
grizejo z očmi v njeno mehko telo. Ploskajo. Lepa bedra ima, valovite prsi. Ploskajo in se zasmehujejo njeno trpljenje in sramotijo. Vidite? Žival ploska človeku. Človek je žival. In žival je človek. Ventil poči. Levi besnijo. Tam zunaj je sneg in burja nezvanka, a tebe ne ognanka le radost in smeh. Vse drugo je šlo. Le tvoj pogled žariše, tvoje lice rodiše kot nekdaj lepo. Ni več na vrteh lepih rožic razvitih, vijolic ni skritih, lilij belih ko sneg. Toda ti si krasna, tako strastna in vroča, in sredi naročja ti vsa si moja. Zgodovinski spomin nam dokazuje, da je kultura vselej imela povezovalno moč, ki jo združevala, ko je bilo najbolj potrebno. Kultura nas je obogatila in navdihovala. Bo tudi v tem nenavadnem času tako. Glas kulturnikov je pogosto prezrt, morda v tem obdobju celo utišan, a skrbeti je treba, da ne bo izginil. Na gimnaziji Celje Center se to zagotovo ne bo zgodilo, saj negujemo pestro kulturno življenje, kar dokazuje tudi vsakoletni izbor šolskih Prešernovih priznanj in najkratke zgodbe. Prosim mentorici, profesorici Tanjo Tratenšek in Ljubo Koprivc-Bertoncelj, da se nam pridružita in nam predstavita letošnji izbor. Hvala za besedo in lep pozdrav vsem. Resnično skrbi za pisano besedo na šoli posvečamo veliko pozornosti in delček tega uresničujemo tudi šolskim literarnim natečajem Najkratka zgodba GCC, ki je do danes prerastel tradicionalnega. Letošnji je že 13. po vrsti. Nadobudnim mladim piscem ponuja možnost za razvijanje jezikovnega izražanja, pisne in bralne kulture, spodbuja jih k kritičnemu razmišljanju in kreativnosti, ter tudi tako širi njihovo ljubezen do literature. Kratko zgodbo preberemo na dušek. Naš natečaj pa je omeji na 1500 besed. Združiti slogovno spretnost, sporočilo in dogodek v tako kratkem sestavku pa zahteva obilo spretnosti in tudi vaje. Zato so mladim bodočim piscem tovrstni natečaji dobra vstopna točka v svet literature. So mentorico natečaja, profesorico Ljubo Koprivc-Bertoncelj, sva skrbno prebrali vseh 24 zgodb, ki so prispele na letošnji natečaj. Literarni prispevki so bili zelo raznoliki. Med njimi je bilo nekaj zelo izvirnih, nekaj pa tudi zelo kratkih. Lotili ste se različnih žanrov, še posebej so izraziti iracionalni, fantastični elementi, opazili pa sva tudi kreativni napredek avtorjev, ki so na razpisu sodelovali večkrat. Razveselili sva se, da je letos izstopal tudi glas fantov. Natečaj je nagovoril dijake vseh 3 programov in vseh 3 letnikov. Svoje kratke zgodbe, nekateri tudi po 2, so prispevali. Nina Šošterič, 1. A, Eva Stojkovski, 1. Č, Teja Zagoričnik, 1. I, Jakob Tajnšek, Neža Bobik, 1. A, 1. J, Petra Žuraj, 2. A, Ana Kumperger, Pija Sajovic, Karin Suhovršnik, 2. Č, Sara Aplinc, 2. H, Maruša Artank, 2. I, Najza Zijal, 3. B, Jaka Osetič, Nika Turnšek, 3. C, Andraž Bregar, 3. Č, Eva Krejič, 3. I, Ajken Maja Dobaj, 3. J, Nika Herček, Teja Simič, 4. B, Ava Boštjančič, 4. C, Sara Kokaj, 4. Č in Eva Šket, 4. I. Zdaj pa vas zagotovo že zanima, kdo izmed njih je napisal najboljšo. Zato besedo predajam somentorici, ki bo razglasila najkratko zgodbo po izboru strokovne komisije in najkratko zgodbo po izboru dijakov ter podala tudi strokovno utemeljitev. Hvala. Dijake smo nekako posedle tja na ono stran, tako da jaz jih že malo ogledujem in razglašam tudi letos 2 najkratki zgodbi, in sicer sta naju prepričali
Teja Simič in Eva Šket. Čestitke. Tejina zgodba, briljantna barva hišnika, govori o povprečnežu. Kdo je hišnik? Meje svojega sivega sveta si je določil s pravili in rutino vsakdanjih opravil, ki mu nudijo varnost znotraj družbenih norm, a ga hkrati tudi razosebljajo. Svojo pravo in spontano osebnost, ko je bil svet še poln mavričnih barv, umetnosti in smisla, je izgubil že dolgo nazaj. Ostajajo mu le spomini in stara vstopnica. Ta hišniku pomaga ohranjati dostojanstvo v svetu osamljenosti in praznine, ki ga ne more spremeniti, a iz njega tudi ne beži. Zdi se, da se zateka v svet domišljije zaradi nezmožnosti delovanja v resničnem svetu. Zanimiv je tudi slog zgodbe. Avtorica uporablja dolge zapletene povedi, jezikovne domislice in barvno slikanje. Malo diši po modernizmu. Meje med opisi dogodkov, razmišljanji in spomini glavne osebe so zabrisane, kar vsekakor zahteva poglobljeno branje. Evina zgodba, Kožuh, pa nam predstavi domačega ljubljenčka. Mačji mladič je sprva nebogljen, povsem odvisen od človeške pomoči, a ko odrašča, mu zadiši svoboda, ki mu omogoča polnost bivanja. Človeška navezanost nanj, pretirana pozornost in skrb ga vse bolj utesnjujejo in so mu odveč. Kot pravi avtorica, mali sonček, ljubka igračka, postane mali Eliot, dobi svojo individualnost in pravico do samostojnosti. Avtorica prepriča svojo jezikovno spretnostjo, tekočo pripovedno linijo in dinamičnim ritmom, ki ga ustvarja vodilni motiv. Napeto vse skozi narašča in se umirjeno izteče v sporočilo, da nam živali lahko v svetu izgubljenih vrednot osmišljajo življenje, a jih ne smemo sebično podrejati našim čustvenim potrebam in omejevati njihove avtentičnosti. Dijaki se seveda niste, kot ponavadi, uskladili s strokovnim mnenjem, zato ste izbrali svojo zgodbo. To zgodbo pa je napisala Nina Šoštarič. Deklica med zvezdami govori o ljubečem odnosu med dedkom in vnukinjo. Ljubezen, sočutje in dobrota so vrednote, ki nam osmišljajo življenje in povezujejo različne generacije. Iskrene čestitke vsem zmagovalkam, tudi v mojem imenu. Naj povem, da bodo vse zgodbe, ki so dobile nagrado, objavljene v reviji Podstrešje. Zdaj pa vabim, da Teja, Eva in Nina, da se nam pridružijo na odru, ter tudi gospod ravnatelj, ki jim bo predal priznanje in knjižno nagrado. Preostale pisce pa vabiva, da po prireditvi prevzamejo darilce, ki jim bo vedno pri roki, da bodo lahko vanj zapisali prebriske in ideje za še ne napisane zgodbe. In še sladka nagrada za sodelovanje pri glasovanju. Računalnik je med prispelimi glasovi izžrebal Ambroža Goličnika iz 1. J. Nagrado bo prevzel v šolski knjižnici. Hvala vsem mladim piscem za sodelovanje. Se beremo naslednjo leto, do takrat pa vam želiva obilo ustvarjalnega navdiha. Naj povem še tudi to, da letošnjo bero, če je še slučajno niste prebrali, lahko še vedno preberete v časopisu Sledko. Iskrene čestitke še enkrat vsem. Hvala profesoricama in dijakom, najboljšim, ki sodelujejo na kulturnem področju, vsako leto podelimo šolska Prešernova priznanja.
Vabim gospoda ravnatelja, da se nam pridruži in letošnjim nagrajencem podeli priznanja. Tjaž Esih. Lara Bračun. Ana Kumperger. Špela Irman. Rosana Pungeršek. Najza Zijal. Ines Blatnik. Janja Šolinc. Nika Klaužer. Zarja Sagadin. Lauro Gubenšek. Aja Urlep. Nuša Tovornik. Nina Tovornik. Maruša Smodej. Nuša Majcenovič. Žana Javorič. Anja Križnik. Anže Finkšt. Laura Potočnik. Maša Laznik. Ana Košir. Nia Ganziti. Anika Brežnik. Pia Veniger Duras. Lara Felician. Eva Kot. Eva Krušnik. Martina Plankl. Nina Perko. Lara Dobnik. Eva Javornik. Ema Lapornik. Nika Šlander. Jošt Bezgovšek. Janez Simonič. Valentina Livk. Benjamina Breznikar.
Neža Kovač. Nika Kranc. Ana Krajnc. Eva Majcen. Špela Potočnik. Maša Kreže. Laura Penče Kozmelj. Neža Artnak. Klara Eler. Emelijenko. Kim Elize Oven Lekše. Julija Potočnik. Nika Vrešnjak. Zala Vozelj. Faustina Plavčak. Eva Osterc. In pa Klara Tise. Dragi dijaki, vabljeni tudi k sodelovanju naše literarne revije Podstrešje. Ta je namenjena objavi vseh literarnih in polliterarnih zvrsti vseh žanrov, v njej pa si boste lahko prebrali tudi zmagovalni zgodbi iz natečaja za najkratko zgodbo. As though I was enough. We danced the night away, we drank too much. You held my hair back when I was throwing up.
Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I put you closer to my chest. And then you asked me to stay over. I said I already told you that I said you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than what is waiting gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Stopili smo v december, čas pričakovanja praznikov, daril in novega leta. Čas, ko nas obiščejo trije dobri možje. Najprej Miklavž, nato Božiček in nazadnje Dedek Mraz. Čeprav se zdi, da v današnjih časih pričakovanje decembrskih mož bledi zaradi pretiranega potrošništva, se njihov smisel skriva v pristnih medosebnih odnosih, prežetih s strpnostjo in razumevanjem. To je tudi čas, ko se pogosteje zazremo vase, a še pomembneje je, da ubežimo zunanjemu blišču in hrupu, ter se zatečemo k svobodi, ki jo odstira umetnost. V tišini je vse, a le v besedi se vse razpre. Hvala za vašo pozornost in prijetne praznike. Oh, the weather outside, it's frightful, but the fire, it's so delightful. And since we no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow and snow. When we finally kiss goodnight, oh, I'll hate going out in a storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we'll still goodbyeing. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Ko poljubiš me za slovo, se zavem, da bo zunaj lepo. A če objameš me res tesno, mi bo na poti toplo. Ogenj v peči že tiho umira, draga pa se še obira. Pravi, dokler me ljubiš ti, naj sneži, naj sneži, naj sneži.